Torej, zelo nas veseli, da smo letošnje šolsko leto razpisali in tudi vpisali dijake v nov izobraževalni program, to je tehnik steklarstva, kot sem že omenila, je to 4-letni program, ki se konča z poklicno maturo in dijakom omogoča tudi študij na višjih in visokih strokovnih oziroma s 5. predmetom tudi na univerzitetnem študiju nadaljevanja in mislim, da to za dijake zelo veliko pomeni, kakor pa tudi za industrijo, ker nekako moje mnenje je in mnenje tudi industrije, da ta poklic nekako potrebuje izobražene delavce, da poznajo širši steklarski poklic, ne samo ozko specializiran in nekako, ko smo ta program pripravljali skupaj seveda z obrtno zbornico, gospodarsko zbornico in tudi z obrtniki, smo izhajali iz tega, da bo dijak, ki bo ta program končal, poznal vse faze. To pomeni, da bo poznal tako pihanje, brušenje, stavbno steklarstvo, slikanje in na osnovi tega se bo potem lahko specializiral za eno področje. Dijak bo v začetku spoznal osnove steklarstva, spoznali bo tudi snovanje steklarskih izdelkov, tehnologijo v steklarstvu, osnove podjetništva, trženja, potem bojo pač spoznali vroče steklo, hladno steklo, potem se bojo pa lahko usmerili v tem, kar sem že govorila. In verjamem, da bo kader, ki bo končal, zaposlil tako v industriji, vendar je pa zelo veliko poudarka v tem programu tudi na umetnosti, kar mora biti in mislim, da bo možnost samo zaposlitve, odpiranja obrtnih delavnic in podobno. Jaz to prav držim. Steklarskim nožkom se trudim razrezati steklo, ampak to je fizično zelo naporno. Primete ga tako, gledaj. Najprej vzate sem, da se vam to navrti, potem date na steklu in malo dol potisnete in potegnete enkrat. Potem pa zlomite. Pa ti lahko tuči. Iz česa je pravzaprav steklo, Alex? Iz kremenčevega peska, sode in pepelike. Ne preveč. Ja? In potem še iz česa? Ja, potem se še lahko dal za razno barvila, se še dobljajo druge snovi not, pa tak. Kaj si se zdaj vse naučil? Zdaj si v četrtem razredu, ne? Četrti letnik. Tretji. Tretji? Ja. Kaj že vse znaš? Rezati steklo, brusiti steklo, risanje na steklo. Lomljenje stekla. Ja. Oh. In iz tega bo kaj? Iz tega bom zdaj naredil luster. Uh-huh. Zdaj z cinkom se vsi delčki stekla skupaj primejo in potem še več kosov pač pride in se na konci se naredi tako recimo tone, se naredi v lusterne. Uh-huh. A je to lep poklic? Zakaj si se v bistvu odločil za ta poklic? Za to poklic sem se odločil. Oče je že dolgo leto delal tudi v steklarstvu, v Gornji Radgoni, tam pri nas, na Refleksu. Pa nekako me je navdušil na to zastavno steklarstvo. Potem sem tudi šel sem na informativnega za šolo. Uh-huh. Potem sem se odločil za sem. Pa poznije še mi je tudi dol te Refleks štipendijo. Zdaj sem pa že skoraj pravi profi. A ne, Borut? Bi jo dobila 5 za tole? Ja, no. Ja, vse v redu. Delava še vedno vitraž? Ja. V bistvu, kaj je vitraž? Vitraž je pač vitraž, ne reš tako, da iz večjih malih delcev nekaj sestaviš. Recimo, tako so tu sestavljeni primeri za recimo za na luč gor ali pa bilo kaj takega. Kako ste s stavbnimi steklarji v Rogatcu? Jih primankuje? V Rogatcu? Ja, v Rogatcu jih glih, koliko jaz vem, ni. No. Tu v Rogaški, meni si, da vem za enega, drugače je bolj malo. Je, pri tebi doma bo potem to fin šiht, ne? Ja, to bo, ja. Sem pa hecen, zdaj sedim namreč v 3. Č, ja, kjer sta samo 2 sošolca. Ja, vse ja, nas je še več. Se, aha, koliko vas je? Pet ne preveč. Je. Koliko vas je? Pet. Pet? Ja.
Če me naučite, kako se dela vitraž, bom tudi sošolka. No, v redu. Stavbni steklar bi lahko rekli, da od steklarskih poklicev je trenutno najbolj iskan poklic poleg mogoče oblikovalca oziroma steklopihalca. Ga srečamo praktično vsak dan na vseh mestih. Ne. Učijo se tu pri nas od samega rezanja stekla, zasteklevanja, potem izdelovanja fasad, elementov notranje opreme, kot so razni akvariji, potem mize, recimo sedaj že kopalniško pohištvo že vidimo, že imamo skoraj vso že stekleno tudi. Ne. Tisti pa, ki so bolj umetniško nadarjani, tisti pa se ukvarjajo več z vitražem, s fuzijo, brušenjem, ogledal pa podobno. Ne. Kak je pa interes industrije za te poklice? Ti fantje zlahka dobijo poklic, je povpraševanje. Sama industrija in pa obrti je izredno velik. Če samo povem primer, da je tule v Rogaški sedaj za steklarje zaposlenih, mislim, da cirka 70-80 Romunov, ki ni dovolj naših delovcev, da bi lahko upravljali to delo. Nažalost, ni tako velik interes med samimi dijaki, kot pa je med potem v industriji oziroma obrti. Vsako leto recimo sprašujejo, vsaj za vsakega dijaka bi se našlo v Sloveniji vsaj 5-6 delovnih mest, ki bi se jih lahko zbirali. Ne? Pripravljamo sedaj program tudi na višji stopni, tudi z področja steklarstva. Tisti pa, ki pa bi se že prej, ko še ni bilo programa, so se pa odločali potem za razne umetniške smeri oziroma oblikovalske, ne, da so študirali v tej smeri naprej. Najbrž tudi za štipendije ni dobenega problema? Za štipendije ni, razpisane so in to relativno visoka štipendije. Zdaj so, recimo letos so razpisali po 250 evrov štipendije plus stroške dijaškega doma, da pokrijejo, tako da mislim, da je ena največjih štipendij v Sloveniji za ta poklic. Kaj je še čar tega poklica, recimo za vas? Za mene recimo je čar tega poklica samo kot steklarstvo že to, da lahko prostoročno oblikujem oziroma da se lahko zamislim, da lahko uporabim za vsakem izdelku svoje zamisli. Da ni to neko šablonsko delo, ki bi ga upravljal po neki šabloni, ampak v bistvu svojo dušo daš v tisti izdelek, ne? Da se lahko izredno kreativen tu. Drugo pa, rad delam steklom, ne? Zato sem se tudi odločil za ta poklic. Ne? Še posebej pa sedaj, ko sem s mladimi, da še lahko še to znanje prenašaš tudi na... Jih težko krdite. 2, 3, 5, koliko jih imate. Ti gredo, tako da nimamo nekih večjih problemov z njimi, kaj se tiče discipline pa tega. Ker tu so se tudi večina teh dijakov, ki se odloči za to šolo, imajo tudi interes in tisti, ki imajo interes, tudi radi to dela in tudi užitek z njimi delati. Ne. Mogoče imajo več problema potem pri teoretičnih predmetih, tisto se spuščam, tu pa pri praktičnem fuku pa se da z njimi delati. Tako da je, radi prihajajo.